Živijo, Peter z vami, dobrodošli na kanalu V naravo. In to je še en dan potepanja po Bosni. Mislim, da 6. Ma je bilo mraz danes po noč, kot da bom kar na sonček počakal. Tole bom mogel pol moj Fordek speljati. Včeraj sem se zapeljal do Zelengore, do Orlovačkega jezera, kjer sem tudi prespal v prekrasnem ambientu. Imam pa mogoče situacijo, da sem se zapeljal do tazga kraja, odkoder z mojim avtom ne bom ven prišel. Pripeljal sem se namreč čez dve blatni kotajni. Videl sem pa, da je tudi na drugi strani, da je pa lepa pot nazaj, ne. Mislim lepa. Nisem pa videl, da je pa en ful strm klanec, pred katerim je pa tudi luknja, da moraš zmanjšati hitrost in ne moreš v ta klanec s hitrostjo priti. Tako da sem se odločil, da preden bom štartal, bom najprej rešil to zadevo, ker so tlele še ene par Čehov in če ne bo šlo, da me bojo pomagali rešiti. Evo, rešen sem. Vam pokažem zdajle, čez kaj sem mogel iti. Tale prva luknja, tale pa druga luknja. Saj verjetno na televiziji to ne izgleda nič posebenega, pa tudi če bi imel 4x4, ne bi bilo noben bav, ampak če pa imaš avto samo na sprednji pogon, od blata ostaneš, pa ni nič kul. Ja, in seveda, če nimaš koga za pomagati, in tlele sem ene 40 km makadama, je bilo, da sem itek signala ni. Kaj češ pol? Čakaš, da mogoče še kakšen turist pride. Sicer imam zarisan en GPX, kaj bi rad obhodil. Ampak tukajle računalniček je markiran. Bom pa po mojem, da tlele gor eno sedlo in da pot pelje po mojem na to sedlo, pa bomo pa videli, kaj je gor. Tole je pa, mislim, da ta pot. Ja, tudi muhe me že spremljajo. Upam samo, da jih ne bo toliko predvčerajšnjem, ki sem šel tudi do enega od jezer pogledat. Moram reči, da danes mi je pa tale sorazmerno strm klanec za začetek kar prijel, da sem prišel na neko spodobno delovno temperaturo. Saj po noč me ni zeblo, bilo je sicer hladno ful. Gor sem si tale flis oblekel, ampak drugače je bilo pa kar kul, no. Ampak zjutraj, ko sem se mogel pol itek rihtati, pa preobleči, pa vse te stvari, pa pol še avto prestavljati, pa me je pa kar malo namrazilo. Od spodaj tudi izgleda eno tako mrazišče in kotajna, kjer se mrzno to jame, in je bilo res ful mrzno. Tako da sadje oziroma mojo hrano sem dobro shladil. Tole Zelengoro sem že lanskrat na radarju, ali kako pa rekel,
Ko sem ene dva bosanska youtubera gledal in sta tole zelo spromovirala oziroma hvala. Pa leta se niti nisem gledal, no, mi je pa Jure, pol, ko sem ga v teh videih že dvakrat omenil, mi je rekel, da to moram res iti pogledat. In tole turo, ki gremo danes, bomo šli mimo ene parih jezer, no. Tako da vsaj plan je tak. In tukaj je veliko jezer, je taka travnata pobočja, super razgledi bojo danes. In jaz verjamem, da bom jaz ful užival. Upam, da pa tudi vi z mano. Tukaj gor bo po mojem kar lep razgled. Po mojem tudi dober plac za zajtrk. Gremo gor. Evo ga moj prostor za zajtrk. Z tiste strani sem se pripeljal včeraj. Neverjetno je. Nisem pa v taki divjini, ki sem mislil, da sem. Tale vidite neki vikendov ali partnajčkov, kakorkoli. Pa ful se lepo cesta tam gor naprej vidi. Moram prav pogledati, kam gre. Ena spadi jezero. Taka prav ena dolina miru. Zdaj pa moja pot bo šla pa tukaj nekje gor, pa pol okoli teh hribov, pa pol tam z desne nekje bomo nazaj dol prišli. Evo, to je pa cel krog. Kljub temu, da je zgodil video, ne bo selfie z vrha. Bom se še povzpel, mislim, da kele tiste dva, da sta 2000-aka. Pa tako, kot sem rekel, no, krožni turi dol. Bomo pa videli spotoma še. Drugače pa tamle je pa še eno jezero, pa tukaj bom šel tudi še mimo enega jezera, pa tam zadaj so še ene 2-3 jezera, tako da tisto pa mislim, da bomo jutri, no, obdelali. Nazaj proti sedlu pa pičemo naprej. Kaj pravite? Bo ta prav plat za sleč? Gremo naprej. Glede na to, da tle hodim precej po taki vice sicer pot, ampak ni pa nekaj strašno uhojena. Sem rekel, mogoče, da vam povem, kako približno veš, kam bo šla pot. Tukaj, po mojem, bo šla na sedlo, pa pol okoli. Zdaj lahko bi šla pa tudi tle, pa prečla tja na uno sedlo. To so bolj take logične. Ponovadi so sedla, so taki cilji, kamor gre pot, pa je sedla naprej, ali gre na drugo stran, ali pa se po grebenu na vrh vzpneno. Tako da malo, mogoče en tak uporaben nasvet, ali pa ne vem, kako bi temu rekel. Evo ga, na vrh sedla, ampak ne tistega, ki sem mislil iti, se pravi, prej, ko sem govoril, da bom šel desno gor, ampak sem prečil pobočje, pa sem šel po drugi, oziroma bom šel po drugi poti. Zato, ker
Dve jezeri bomo še spotom videli, pa sem si premislil. Mogoče še ena modra. Tukaj bi se lahko tudi dol spustil, ne, na tole, pa okoli šel, pa se pol uspel na sedlo. Ampak je bolj smiselno, če greš tlele po pobočju, pa počasi pridobivaš višino, pa ne delaš toliko višincev. Tale dol je bil Moštar čisto levo. Tale je naravnost bil čisto možno, da je jutri moj cilj. Ena planina s kravam. Kele na ono sedlo sem pa namenjen. Še tole mogoče glede tega prečenja pa tega, ne. Vmes sem pot zgubil pač in sem prišel tamle malo nižje. In sem videl, da tam ni logično, da se spuščam dol, pa pol spet spenjam, ampak sem se malo uspel. In tam ni bilo nekih, ki so skale, ni bilo nekih prehodov. Sem enostavno nek naraven prehod najdel, kjer gre pa tudi pot. In ponavadi boste tako videli, no. Tudi če se vmes zgubite na nekih takih prehodih, boš kar tako normalno ali pa naravno prišel spet na potko. Še pogled nazaj. Grem kele pogledat unele skalnate skale, ne. Mislim, da to isto, ko sem jih 2 dni nazaj videl. A kdo ve uradno razlago, kako so te kamni sem gor prišli? Ker to mora biti par tisoč let staro, ne. In tudi po, ne vem, to je par ton, 10 ton, težko in tole je res noro. Zdaj pa nekam ke, pa okoli. Drugače pa tale Bosna je pa res raj za te, ki imajo džipe, pa te bagije, pa to. Tudi sem gor na to sedlo pridejo, ker vse planota, stravniki in to se lahko zgleda kar vozo Kerčjo. Noro je. Kakšni pogledi. Tamle dol sta 2 jezeri, ampak tisti vem, da sta umetni, ker sta zajezeni. Mi pa kele desno nadaljujemo. Tole naj bi bil Stari Katun. Jaz sem prišel pa z tega sedla. Ja, danes gleda teli cesti sledim do tistih 2 jezer, pa bomo pa videli kam naprej. Izvirček, tam dol sem pa tudi že, ne vem, jezerček videl ali kakšen bajer. Na drugi strani pa taka luštna hiška, lesena. Ne vem, kva sem mislil tle, da je jezerček, ampak ni ga še tle. Tole moraš imeti pa res dobrega džipa ali pa bagija, vsaj po mojem, da tole spelješ. Sploh za gor. Evo ga, prvega od teh jezer, ki sem jih šel pogledat. Tukaj je pa zelo močvirno. Že tlele, ko na kuclu stojim, se mi vse vdira. Pa grem naprej proti ta drugemu. Ja, upam pa, da Bosanci vsaj kaj služijo od tegale džip turizma, ne. Da ni tako vse je naše, ne. Evo nas na čistini, tukaj zadaj pa verjetno jezero. Kdo pa si misli, da sem pa kampira tamle? Evo ga jezerco. Jezero.
Kele je naravnost gor, gremo pa naprej. Borovnic imajo pa tle ogromen. Evo ga izvirček. Tale pa dol, proti jezeru. Kar dobro tlele gor, se človek zadiha. Še te zadnji pogled na jezero, zdaj pa kele gor naprej nekam. Evo ga, sem na grebenu, pa tudi na potki. Posod, ko sem pa kakšnega srečen, tudi te dva zdaj tle. Tako je bilo, hočeš raki, hočeš nešto, imamo mesa, imamo ovo. Sem rekel, da je pa če raki uspijem, pa sam še tle počakam. Ne, res so Bosanci prijazni, ali pa Srbi, ali pa karkoli, Hrvati, karkoli. Že so tle v Bosni, oziroma vsi, ki so tle v Bosni, vsa čas ful prijazni. Po mojem moram jesti tjale nekam. Nisem pa 100%. Kakšnih rivij. Se sprehajaš, kjer se češ. Tole pa nek spomenik izgleda. Glavnem, tlele z leve strani sem prišel. Tukaj gor pa grem. Tole si pa res ne želiš. Takole brez podplate ostati. Ampak to je možno pa samo v Bosni. Celo turo do zdaj delam nikjer nobene markacije. Pa pridem kar, ne vem, Bogu za hrbtom, pa tako ful markacija, pa staza, zdaj ima Gešoviča. Ja, nam krivico delo. Tlele gor je ful lepa pot. Pa tudi markacije so precej redne. Tako da očitno sem kar nekje prišel na to pot. Pa da vidimo zdaj, kje smo. Nikjer. Še bo treba gor. Tle so gamsi. Moram pa pohvaliti tole stezo. Koliko je dobro speljana. Kaj nam ulatjera pa nas. No, da vidimo, kje smo pa zdaj. Meni si tudi nič poznam ga. Ampak po mojem treba kaj desno. Markirana pot gre sicer dol, ampak ful zanimivno. Kamute sploh nima označene. Jaz smo pa gor na tale vrh, pa prek vrha se začne spuščati na ono stran. Evo ga, to izgleda vrh. Na eno stran se super vidi, na drugo stran malo manj super. Ampak jaz moram po mojem nekam kje dol. Malo sem zemljevid pogledal. Kjele dol, nekam pa se priključam originalni stezi, ker sem mislil v štarte iti, pa na tale vrh, ki je 2000, pa kaj za ta prvi vrh, pa dol in se nazaj vračam v ono smer. Še prej se pa nekje ostavim, pa pauzo naredim, samo da grem z tega rušja. Dole gre najprej pogled tlele do tega grebena, ker tukaj čez se mora pa jezero po mojem videti. Ker jaz bi tukaj čez po grebenu sicer prišel. Sem pa zdajle tudi pauzo naredil. Probleme, ki ga imam, superge imam od Zero Shoes, ampak imam te, ki so Gore-Tex. In itak mi ne diha in noga noter tako za švica, da mi kar mokro rata.
Zakaj pa nimam unih, ki bi jih mogel imeti, ki niso Gore-Tex, zato ker sem jih uničil in sem jih reklamiral, ampak je bos naprej prišla ka pa čevlji. Tako da hoja po vročini ni toliko prijetna s temi čevlji. No, zdaj bi se mogli pa jezero videti. Vse malo se gaja. Vsaj nekaj. Tisti vrh tam dol, ki se podor vidi, tam sem bil pa zjutraj gor. No, zdaj pa tako, kot sem rekel, kele gor pičim. No, super, sem zgleda spet prišel na stezo od tiste od prej. Da se je z unga sedla dol spustila, da ni šla na tale vrh, ki je v bistvu dosti brezvezen, ki sem je šel. Zakaj bi table nosili, če lahko takole napišeš? No, tukaj desno dol se gre za, izgleda, Orlovačko jezero. Tukaj gor, ne vem, kaj je to, B ali 8. Tukaj se gre pa za KS, to grem pa jaz. Tole markacijo prav en umetnik narisal. Krasen srček. Martina bi bila zelo vesela, ker je nora na srčke. Lejh, kva so urni. Evo ga, edini današnji 2000-ak. KS, kar mislim, da pomeni kozje sleme. Ne vem, kaj piše tlele. 2014 metrov. No, kjer vrh v Julijcih je 2014 visok. Ja, no, tukaj dol taborim. Spuščal se bom kele na sedlo. Pišu, kaj tu tam naprej lepo je. No, spuščal sem siguren tja, pa bomo pa še videli. Tole pa res lepo je. Imel sem plan drugače čisto v štartu, da bi šel čisto do unih jezer. Muha nagaja. Čisto do unih gora, do unega gorstva, ki so tudi nekaj jezera, ampak vem, da je to, da je boljši z avtom. Enem spet eno pauzico, malo bo treba čevlje posušiti, pa naprej. Selfie z vrha. Tamle pa res tukaj lepo izgleda, po mojem, da kele še skočimo. Ura je še lepo enih. Tako da, pa je pa to Bregoč. Dajmo pogledati. Kaj je lepo. Zelen tlele. Malo več vode, pa tudi tlele spod izgleda jezerce.
Tole pa, ko vse je tako lepo zelen, spomnim, če je trava, če niso borovnice. Bomo videli. Borovnice so, ja. Ne morem reči, da cela gora borovnic. Ni zelen samo od borovnic. Jih je pa veliko. Tole pa skoraj vse že poznamo. Evo me na planoti Bregoč. Zdaj pa kaj dol, pa nazaj. Tlele bi si videli še eno jezero. Bomo pa videli, če se ga bo res. Pišu, kaj je super razgled. Koliko se neverjetno lepo vidi. V Sloveniji imamo takele razglede samo pozimi. Neverjetno, ajde gremo še kele. Bregoč drugič. Tam smo bili prej. Kele, grem pa zdaj. Kar kul. Evo ga, Bregoč tretjič. Ampak mislim, da je ta glaven. Zanimiv, markiran je, na karti pa ni označen. Pot ni označena. Bi pa že potreben malo energije. Še enkrat selfie z vrha, Bregač 2014. Kozje, tisne bi bil pa 2013, čeprav je 14 kazal. Ampak se nima veze. V glavnem, zdaj grem pa kar po grebenu naprej, pa se bom pa nekje dol spustil, ker so taki lepi zeleni bregi. Tole kar vabi, da se malo sprehodiš dol. Stegna sicer kar fino delajo, ampak bom pa hiter v dolini. Kakšen pogled. Tale pa res drugačen, neverjeten. In vse, kar se steka tle, sigurno gre sem dol, tukaj le ponikne, na drug stran, tamle čez, je pa Orlovačko jezero. Ko pa ta možakar tovor. Prav neverjetno, kako imajo tudi lepe potke speljane. Kot bile mulatere. Prav zanimivo bilo vedeti, zakaj so jih imeli čas. Tudi te zidove, zakaj so to postavljali. Najbrž jim ni bilo tako dolg čas. Neke stavbe so imeli. Tale zložene skupaj. Opa, sem prišel do prvih tabel danes. Sem prišel sicer z leve, z Bregoča, ampak okoli sem pa tudi videl, da gre neka markirana pot.
Tale podor tam gor je pa tak dobra markacija, da veš, katera gora je to pa kje je Orlovačko jezero. Saj pogled naprej je tudi lep, ampak nazaj je pa lepši. Tik pred koncem pa še ene table. Ampak več ali manj so pa samo Čehi in te džipi in tako, večino Čehov. Povsod, kjer sem se ustavil. Tako se spomnim, kaj sem 30 let nazaj, ali pa 35, se z unimi Škodami vozil na morje, ker nisem imel za burek. Zdaj sem nas pa prehiteli 100 na uro. Evo ga, kakšna lepa kulisa. Odlična tura. Ja, pogruntoste. Prva stvar, si grem noter vršt, pa vse ostalo. Presenetljivo topla je. Tole pa pasale. Sem bil kar ene 10 minut noter, zdaj pa kosil narediti. Na Orlovačkem jezeru je kar živahno ratalo, je kar nekaj ljudi. Pa sem rekel, da skočim pogledat, tle so še 2 ali 3 jezera. Pa tudi bo za jutrišnjo turo bojo boljša izhodišča. Tako da grem pogledat, če lahko z avtom kje prijem, oziroma kakšno so. Če bo slabš, lahko še zmeraj nazaj prijem. Če bo pa boljš, je pa sploh boljš. No, tole je pa Borilovačko jezero. Tako pa se izgleda, da tle noben, je pa fantastična panorama. Bilo pa kar precej tele hišk. Ziher jih je 15, če ne še več. To izgleda pa umetno jezero. Seveda imamo pa ene par takih ikeban, ki narava ne naredi dosti lepo. Ampak poglejte pa res, joj, hudo je. Zdaj pa videl, če bomo prišli do kotla Novičkega jezera. Cesta je preslaba za moj avto, pa po mojem hitreje lahko hodim, ko pa se vozim po tej cesti, tako da bom šel jutri peš. Tale vožnja me je toliko zlekotila, da moram spet nekaj jesti. Včeraj sem mandlje pa indijske oreščke namočil v tale foodie posodico, pa teko mađola, ko se reče, te datli, ta malo boljši, in to bo danes večerja. To je pa današnji večerni razgled. Evo, včeraj sem pozabil zaključek narediti, danes so me pa muhe pregnale iz jezera, pa tudi iz ture. Če niste slučajno pogledali še tiste ture, jo poglejte. Zadnji dan potepanja po Bosni. Današnja tura pa po mojem najlepša tura, kar sem jih v Bosni delal doslej. Sicer
lahko rečem, da vse ture po Bosni, ki sem jih do zdaj delal in lanski in leta, so bile fantastične, ampak tale Zelen gora je pa res, mislim, raj, prav neverjetna. Sicer boste videli, da na jutrišnji turi, se pravi naslednji dan, da ima lahko tudi slabe strani ta Zelen gor, ampak vse narava je fantastična. Tura tehnično nič zahtevna, fizično je en zalogaj, ne vem zdaj sicer številk pa tega, ampak za tako celodnevna ali pa taka, kaj sem, ne vem, na pamet rekel, 10 ur, rečemo 8 ur tura, tudi kar nekaj višincev, ampak od tehta res vse, ko vidiš to naravo, ta jezera, kombinacije planin, tako, res je, te kar napolne, pa kar greš. Pa ni teh strmih klancev, da bi te res ubila, ne. Tako, lepo, zložno. To, v bistvu mi je malo žal, no, da se že vračam proti domu, ampak po drugi strani sem pa tudi vesel. Tako da, se je tale tudi, se sem tudi v jutrišnjem zaključku pohvalil, ampak tale Caddy oziroma Ford Tourneo pa Camper Box, idealna kombinacija za potovanje po Bosni, tako da res zadovoljen s to uro in tole bo treba še ponoviti. Nič, imejte lep dan še naprej, uživajte, pejte v naravo, izkoriste poletje, pa pol jesen, pa zimo, pa spomlad, pa spet poletje, ne. Pa koga objemite, radi se imejte, uživajte. Pa se kmalu vidimo, čao, zdaj grem pa jest.